V današnji epizodi bomo govorili o tem, kako pa digitalni svet in digitalno udejstvovanje vpliva na duševno življenje mladih. Kako lahko družbena omrežja vplivajo na duševno življenje mladih? Zagotovo vpliva kvantiteta časa, ki ga otrok mladostnik preživi pred zasloni, tudi na njegovo duševno zdravje. To opažam in imam možnost spremljati pri svoji dolgoletni zaposlitvi v svetovalnem centru, ko se take oblike stisk, ki se pojavljajo danes pri otrocih in mladostnikih, v preteklosti niso pojavljale. Ali pa se niso pojavljale v tako velikem obsegu, kot se danes pojavljajo. Kaj imam tu predvsem v mislih? Čas, ki ga otrok preživi pred zaslonom, je zagotovo, da ne rečem, se iz leta v leto podaljšuje ali pa obstaja to vse bolj razširjeno in aktualno kot pred leti, ko niti ni imel vsak svojega zaslona, pametnega telefona, je bilo marsikomu prihranjeno. Zdaj pa, ko se to pojavlja prav ena tekmovalnost med mladimi, kdo bo kaj spremljal, kaj bo spremljal, koliko časa bo spremljal in da se nimajo v bistvu v družbi svojih vrstnikov o čem pogovarjati, če niso na tekočem socialnimi omrežji s tistim, ki je trenutno na spletnem omrežju hit, ki je najbolj iskan, in zato nekako omenjam to kot v narekovaju tekmovanje, da otroci hrepenijo po številu teh informacij, ki jih pridobijo iz zaslonov in časa, ki jim pa uide izpod nadzora, se pa niti slučajno ne zavedajo. Nisem še srečala otroka, mladostnika pri svojem delu, ki bi izpostavil, da preveč časa preživi pred zaslonom. Srečala pa sem jih mnogo, ki se ocenjujejo kot ne, saj je to čisto nekje primerno. Seveda je njihovo mnenje njihovih staršev povsem drugačno. Zakaj se tega ne zavedamo? Ker je to res toliko dražljajev, toliko spodbud, toliko informacij skozi menjajočih, da preprosto jih to potegne in izgubijo občutek za čas. In ta čas, ko otroci preživijo sede, leže, kakorkoli pred zaslonom, se jim to odraža na celostnem dozorevanju ali pa odraščanju ali pa oblikovanju svoje podobe, celostna. Namreč čas, tudi tega ne verjamejo mladi, da je ekran povezan s spanjem, povezan z težo, povezan s psihosomatskimi težavami, s čustvenimi težavami, kamor sodijo motnje hranjenja, motnje spanja, samo poškodbeno vedenje. To ne prepisujejo tovrstnemu vedenju, ki ga postavljam v ospredje, torej življenje pred ekrani in z ekrani, ampak povezuje oziroma se niti ne trudijo z nečim povezovati, ampak je to pač odraz sodobnega časa. Ja, sodobnega časa, ki je preplavljen s časom, ki jih zapolni ekran. No, ravno to sem vas hotela vprašati tudi, katere pa so stiske, s katerimi se mladi najpogosteje obračajo k vam, povezane da ste vi našli povezavo z prisotnostjo pred ekrani? Zagotovo že omenjene, to, kar sem naštela, otroci prihajajo neprespani, potreba po spanju, vezana na njihova leta, vemo, kako zelo pomembna je za zdravo in celovito funkcioniranje v šoli in doma. Najprej to se začuti, kako ta ekran poseže v njihovo noč, v njihovo spanje in potem ostajajo neprespani. Moram ob tem poudariti, da tu je zelo pomembna in manjka nadzor in kontrola staršev. Kako prav bi bilo, da se ob določeni uri zvečer mobitel odloži nekam v družini. Zelo priporočljivo je, da to naredi cela družina, vsi družinski člani, otroci in starši, da je potem več časa za umiritev, več časa za spanje. Torej to vezano na spanje. Zelo veliko mladostnikov se srečuje s povečano telesno težo.
tudi to zdravstvene plati je potrjeno ali pa s športnimi kartoni, ko jih učitelji izvajajo v šoli, lahko pripisujejo, bom rekla, sodobnemu času in pretežnemu sedenju. Torej potreba po gibanju. Potreba po, oziroma na čem se še zrcali zaslon, ste me vprašala, na katerih vrstah težav opažamo vpliv zaslonov, samopodoba otrok. Všečkanje, biti všečen, biti prvi, biti pomemben, biti perfekten. To so tako obremenjajoče stvari v današnjem času, ko mladi res občudujejo nekoga in razumem jih in verjamem, da bi bili radi in podobni. Pa velikokrat žal nerealnim idolom. Absolutno, Belinda, največkrat nerealnim. Mlada dekleta, trenutno imamo v obravnavi kar nekaj deklet, ki se spopadajo z motnjo hranjenja ali samo poškodbenim vedenjem. Zakaj pride do tega? Ravno izvirajoč in povezujoč lahko tudi s to podobo iz spletne strani, kako želijo biti podobne neznani osebi. Lahko je tudi narejena osebna, daleč od resničnega sveta. Vemo, kaj vse kamere zmorejo, kaj vse lahko naredijo in otrok to vzame, mladostnik, za resnico in potem tej resnici želi slediti. In ker kmalu ugotovi, da je to težko ali nemogoče, ponotrani to stisko in jo izraža na nek psihosomatski način. Te oblike stisk, kot sem jih navedla, so močno v porastu, lahko primerjam s svojimi 30 leti delovanja v svetovalnem centru, in torej spreminjajo se način izražanja stisk in težav, kar v preteklosti recimo ni bilo toliko prisotno vsega tega, kar sem naštela, je danes to, za moje mnenje, preveč razširjeno med mladimi. Pa ne samo to, skrbi me tudi, da se starostna meja otrok, ki se soočajo s težavami, niža. Včasih so bile motnje hranjenja stvar srednješolcev. Motnje anksioznosti, tesnobnosti, depresivnosti, zadnji razredi osnovne šole ali srednje šole. Danes ni prav nobena redkost in izjema, če se z anksioznostjo in depresijo srečuje četrtošolec. To je recimo opažanje z moje strani, kako se znižujejo, kako prej bi bili radi odrasli, kako prej bi bili radi pomembni, kako bi kar nekako razvojno fazo svojega življenja radi preskočili in bili pomembni drugi. To, kar ponuja ekran. Zakaj si ne dovoliš, da slediš svojim realnim ciljem, željam? To je krasno vzbuditi pri otroku. Ampak to naj bo realno, izhajajoč iz posameznika, ne pa iz virtualne podobe namišljene osebe, da ne rečem. Se pravi, ni samo čas tisto, ampak je tudi vsebina, ki jo spremljajo. Absolutno vsebina in zelo, absolutno širina, vsebina, kam vse posurfajo, ne zavedajo se, kot ste lepo opozorili, na pasivni odtis, ki bo ostal, ampak vso pozornost nameni njegovim trenutnim potrebam, željam, tisti vsebini, pozablja pa, da s tem pusti sled. Se prej ali slej bo še tisto, kar ga je prej zanimalo, mu bo tudi splet prej ali slej ponudil nekaj novega, nadgradnjo tistega in seveda ga bo zapeljalo v stran poti. Rada bi izpostavila še tako otroci, mladostniki, kot konec koncev tudi odrasli, rabimo neko avtoriteto, nek nadzor, neko spremljanje. V službi imamo spremljanje delovnega časa, vsebin, kar je nekaj povsem normalno, v družinah pa tega spremljanja, nadzora pogosto ni ali pa je premalo. Starši začnejo s postavljanjem meja, z zanimanjem za otroka, pa potem se hitro umaknejo, saj smo misleč, da so svoje delo opravili, da otrok je slišal, razumel in pozabljajo na to, da otroci
tako hitro padajo pod vpliv sovrstnikov, da so tako mamljive informacije strani vrstnikov, da pozabijo na pravila in meje svojih staršev, ampak je to močneje. Vpliv vrstnikov vemo, da je zelo močan. Je sigurno bolj kontinuiran proces, kot dveurna vzgoja pa prepovedi. Tako je, pa če tudi je nekoliko več kot dvourna vzgoja, vseeno, se razumem. Ampak ne pomeni opraviti starševsko poslanstvo s tem, da z otrokom povem, se pogovorim, mu postavim meje. To je prvi korak. Nadalje je pa spremljanje, nadzor, kontrola, dogovarjanje, zaupanje, vse to otrok potrebuje in to vsak dan znova. Velikokrat starši vprašajo, komu lahko zaupam, kako naj vem, kdaj mu zaupam. Ne vem, kdo bi lahko odgovoril na to vprašanje in katero knjigo bi jim priporočala, da preberejo, da bodo ta odgovor dobili. Preprosto skozi svoje življenjske situacije, domače vsebine, domače medsebojne odnose, dajte mu možnost, da se izkaže, da mu zaupate. In ko zaupanje nekaj časa traja, je potem vredno zaupati eno obdobje, kar ne pomeni, da se ne vračamo več. Kaj pa zdaj surfaš, kaj pa zdaj, s čim se spogleduješ, kaj je pa zdaj aktualno med mladimi. Mladi imajo zelo radi, da se zanimamo za njihov svet in jaz imam tako lepo poslanstvo in delo, ker me sproti osveščajo, obveščajo, informirajo o vseh novostih. In kako dobro se jim zdi, ko mi povedo informacije ali pa nekaj novega, na čemer se jaz začudim in potem vzpostavimo odnos, zaupanje in smo predani drug drugemu in delo steče in potem se lahko osredotočimo na njegove težave, na njegove učne rezultate, na njegovo učno pot, šolsko uspešnost. Skratka, prek odnosov, prek zaupanja se gradi življenje. Tako v domačem okolju, kot v šolskem okolju ali pa v ustanovi, kot smo mi, ker brez odnosa in brez zaupanja ne bomo prišli nikamor. No, zdaj ste zelo lepo povedala vse. Se strinjam popolnoma v celoti. Ampak to je zdaj vse že v glavnem že faza kurative. Vi ste že faza kurative. Kaj bomo pa naredili v preventivi? Kako doseči, da sploh ne pride do teh težav? Kaj bi vi svetovali našim gledalcem in poslušalcem? Razen seveda se opravičujem tega, da odložijo telefone in ugasnejo televizore, ker to je nerealno danes. Kaj bi vi priporočila? Zelo priročno in v prvi vrsti bi predlagala prav to. Družinska disciplina in odlog ekranov, zaslonov. Določiti en prostor, ampak brez starševskega sodelovanja, brez njihovega vzora, bo to zelo težko. Starši rečejo, jaz sem odrasel, imam še službene zadeve zvečer. Tudi če to razložite sem in tja otroku, danes bom jaz vstal na računalniku, ker delam nekaj za službo, jutri pa velja družinski dogovor, bodo to razumeli. Ker bo tudi otroku se kaj pojavilo, ko bo nujno kaj za pogledati, ne tako za prosti čas, ampak morda za šolo, tudi po uri, ko se dogovorijo. Ampak hkrati dajem velik poudarek tem družinskim pravilom, dogovorom, omejevanju časa, dogovori so seveda menjeni na omejevanje časa, in ko bomo v družini spoznali, koliko časa ostane za pogovor, za druženje, za skupen ogled, morda tudi televizijske oddaje, bomo zelo veseli, da smo ta ukrep sprejeli. Torej, prvi bi bil ta fizična omejitev rabe ekranov, ki velja v družini, ki naj velja v šoli. Krasno je, da so šole z letošnjim šolskim letom uvedle prepoved uporabe mobitelov in da se mobiteli ob prihodu v šolo odložijo na določeno dogovorjeno mesto. Krasno. Torej tudi te dopoldnevi, kar se rabi v šolske namene, so seveda dovoljeni in se jih uporabi, ni pa to ves čas pri roki, ves čas, ker ti zasloni, vemo tudi odrasli, kako nadzorujejo našo pozornost, našo koncentracijo, ko zavibrira, ko zapiska, ko se zasveti, že odkrene naša pozornost in nehote
če bi jih imeli pri roki ali pa nekje na mizi, tudi odrasli, ko se to zgodi, kar sem naštela, avtomatsko pogledamo in prekinemo tok razmišljanja ali pogovora ali sledenja, predavanja ali čemorkoli. Torej, ali pa če se ne, če čakamo. Ali pa če se ne, ko moram biti ni? Vsak trenutek, zakaj pa ni? Absolutno tudi to. Torej, ta odmik fizičen, ta nadzor in čim več in ostane časa za druženje, za aktivnost družinsko in pa čim več pogovarjanja, osveščanja. Tudi iz vsakega, ko pravim, da se učim od mladih, ki me osveščajo o novostih, ko smo se me danes pogovarjali, kaj vse vi premorete in zmorete, česar v našem centru še ne, se to je medsebojno učenje, to je pridobivanje informacij, to je prvi korak, in vedno je ta prvi korak, se nam nekako zasveti očke, kaj je vse možno. Ampak naslednji korak je pa tisti, o katerem smo že toliko govorile, torej ta samoregulacija, to samokontrola, ta čas za razmislek, a je to res nujno, kar je novo, da zapopadem tudi jaz to zadevo, ali je to del mene, ali bom jaz zato manj vredna, če se ne poslužim vseh strani, vseh novosti, vseh snemanj, vseh objav. Da. Torej ta čas, v bistvu ljudje lahko nadzorujemo in kontroliramo samo sami sebe. In ta gospod iz zgodbe, če bi ta stavek podelil, in verjamem, da bi ga, če bi nas obiskal, bi bil čisto drugače slišan in razumljen in padal čisto na drugačna tla, kot je bil razumljen pred izjavo pred novinarjem. Kako moramo biti, sama sem zaposlena torej v takem centru, v zavodu, kjer so varovanje osebnih podatkov na prvem mestu. In kako zelo moramo biti previdni tudi pri posredovanju, torej s kom bomo te podatke delili, brez soglasja staršev, zagotovo s nikomer. In druga previdnost, ki terja od nas, strokovnih delavk, zaposlenih v svetovalnem centru, je, kako interpretiramo slišano. Skozi leta sem se naučila pri vsakem svetovancu, ki me obišče, naj bo to otrok, mladostnik, starš, da preverim, a sem prav razumela, kaj si mi predstavil, kaj si mi opisal, v čem je problem. Absolutno vedno preverim. Ko dam pisno izjavo od sebe, absolutno sedem z otrokom, staršem, podelim svoje razmišljanje, kaj bom zapisala, in potem gre ta zadeva v svet. Ali na šolo, ali na drugo inštitucijo, ali staršem v družino, kamorkoli. Ampak to preverjanje, to želim pri mladih, da bi jim zbudil ta občutek in to potrebo, predno nekaj povemo naprej ali pa damo od sebe, da preverijo pri sogovorniku. Lahko je sogovornik sošolc, prijatelj, starejši, kdorkoli. Preveriti, predno odreagiraš, preveri, predno nekaj uresničiš, kar ti pade na pamet. Ker mladi so tako impulzivni, to je tudi, da mimo grede, torej kaj vpliva pretirana raba zaslonov, vpliva na njihovo izražanje, razmišljanja in občutkov, impulzivnost, nepremišljenost, takoj, ker je to ta hip in če ne dam ta hip, ne objavim, ne bo imel take vrednosti.